Krevno tam. Ulo, daj kaj. Za simbolike. Pet. Jaz sem sam. Pet. Jaz sem poškodovala, kot sem se reči. Je šel sam, ne? Lahko gre sam. Ne smete tega delati. Ljudje jemljate hišo. Plačali so že dolg. Kaj še hočete od njih? Kaj še hočete od njih, če so že plačali? Pavlja, reč, da bi želel biti prijatelj v Marici, da ne bomo... To pol, da vbjega, ne iz strane! Pa če greš iz kipom, v redu kiblo.